potem imamo palci. Zelo živo, opečnato oranžne, potem je natrij. Nekako rumeno, oranžno. Potem je viti. Taka peča. In pa še zadnje je kali. Je pa ta živo vijolična. Tako da, pri računalniško-fizikalnem modulu smo programirali z roboti in ta robotek ima v sebi program, ki lahko zapoje pismico s tem, da prebere te barve. Ima tukaj en barvni senzor in potem on identificira barvo in glede na barvo zapoje nek ton. Recimo bela je tišina, pol barve so pač neki toni, črna je pa na koncu stok. In tole je kuža pazna.